Lep pozdrav iz studija Idrijskih novic. Konec meseca aprila bo minilo 30 let, odkar je svoj prvi reli v vlogi voznika odpeljal naš današnji gost, to je Darko Peljhan. Darko, prav lepo pozdravljeni v našem studiju. Lep pozdrav tudi vam vsem in gledalcem. Kot sem omenil v uvodoma, konec meseca bo minilo 30 let, odkar ste prvič nastopili na reli v vlogi voznika in letos boste ta jubilej obeležili na zelo lep način z nastopom na dirki svetovnega prvenstva na Hrvaškem. Se že kaj veselite tega nastopa? Ja, moram reči, da so zdaj kar naporni dnevi, da bomo celo zadevo spravili pod streho. Moram reči, da zadeva lepo napreduje, tako da lahko potrdim, da zadeva se bo odpeljala tako, kot smo si zamislili. Malček so nas, prinesli okoli, tako da ne bomo mogli nastopiti z lastnim avtomobilom, tako da bo letos prvič, tudi en avto, ki že nekaj časa razmišljam, da bi ga probal, pa tudi konc koncev pol mogoče v prihodnosti vozil. Tako da tudi to lahko povem, da bomo vozili z Matejčkom iz Škodo Fabio R5, kar je pa danes ta prav avto. Pred 30 leti, ko ste se prvič usedli za volan, ob tem lahko še povemo, da ste pred tem brali zapiske Mirenu Kacinu, potem ste zamenjali vlogi, ste si takrat predstavljali, da bo vaša dirkaška kariera trajala 30 letja? Oziroma, najbolj še ni zaključena? Ja, tako kot si rekel, 30 let je dolgo, oziroma 31. Mrzdo me praša, koliko časa še, ne? Pa pravimo, ja, če bo prav, bomo tu še podojili. Mogoče kakšno leto manj, težko reči, ne? Ampak malo za hec, malo za riski, do 75 leta upam, da bo šlo. Ne? Po druge strani pa tako, zmeri tudi dogovorim, dokler se ne bom naveličal. Dokler je nekako volja, želja, da tu počneš. Ne? Zdaj pri nas je tu ratalo ena stvar, da je bil od začetka tu hobi. No, v zadnjih 10-15 letih je pa tu prešlo že kar tudi v poslu. Ta 30-letna doba ni bila samo sodelovanje, ampak dejansko ste tudi zaznamovali slovensko reli sceno, osvojili ogromno uspehov, 6 naslov državnega prvaka, po nekaterih podatkih opravili 235 nastopov na relijih, tule niso vštete gorsko-hitrostne dirke, krožne dirke, šovi. Na kaj ste najbolj ponosni v tem obdobju? Jaz bi mogoče rekel tukaj, da je cela slika taka, ta prava, ki smo lahko vsi ponosni na nju. Od sodelovanja vseh, ki so bili kadarkoli upleteni v vse skupaj, do podpore družine, zaposlenih, prijateljev, kot so prej rekla, v teh dneh, ko zbiram zadevo skupaj za dirko za svetovno prvenstvo, šele vidim, kakšna podpora je za mano. Tako da sem res navdušen ali pa presenečen nad vsemi temi odzivi. Če gledam tudi širš po svetu, nas poznajo marsikje, recimo Italija, ki je znana meka relija, ko smo kar čislani dol, radi nas ljudje povabijo. Zdaj, same ene zadeve pa težko izpostavim. Sigurno je, kot sem takoj rekel, tu cela slika, ki je, moram reči, do danes dost lepa. Omenili ste Italijo kot meko avtomobilizma. Meka pa je postavila tudi Idrija nekako v slovenskem merilu za reli in tule imate zagotovo sami veliko zasluge za to, seveda skupaj z dolgoletnim soznikom Miranom Kocinom. Kako sami doživljate to, ta razcvet relija, ki je nastal prav po vaši zaslugi? Ja, lahko rečem, da je tukaj en mogoče splet okoliščina. Ne? Se pravi, tiste prve dirke, ki so potekale skozi Idrijo, še pred našim časom, so že takrat vlekle ljudi, ko gledo tega. Idrija, če spet pogledaš, je dost tehnična, tako ali drugače, kar spet pomeni, da so ljudje sigurno zainteresirani za ta šport. Pol po tistih 90-ih letih so se zgodila z Miranom, da tako rečem, hkrat potehnila za sabo en kup mladine, ki še danes vozijo. Je sicer zadeva malo padla, ker konc koncev tudi, če pogledal leta 2008, se je zgodila ena recesija, ki je za sabo stvari podrla. Pred sabo smo imeli tudi nekaj tekmovalcev uspešnih, ko so začeli ta pot v Idriji. Tako da tukaj je spet eno z drugim je šlo nekako skupaj. Mislim, da je pa en velik
Vzrok je bil pa tudi ta tista leta, da so ljudje še zmeri radi hodili ven, radi šli dirke pogledati, radi šli na piknik konc koncev. Z današnjim čas je to malo zamrlo, ker je pač tehnologija, telefoni, razni FB in take zadeve to stvar malo podrla, ampak vseeno ljudje spremljajo zadevo ogromno. Če ne ob cesti, pa pač nekje za nekim ekranom. Ta nastop na svetovnem prvenstvu na Hrvaškem sicer za vas ne bo. Prva dirka na najvišji ravni, najbolj v spominu ostaja seveda leto 1995, ko sta z Miranom uspela priti do cilja relija v Monte Carlo, svetovno prvenstvo, takrat res velik uspeh. Se še kdaj spomnite na ta nastop? Bil je sicer nekaj smole zraven. Ja, moram reči, da eno leto prej sem šel, bom rekel, probno pogledati, kako ta rally Monte Carlo zgleda, kot so voznik takrat z Črnevcem. No, naslednje leto so se pa z Miranom prištemala, šla na to dirko čist, bo rekla, kot začetnika. Moram reči, da se je zadeva zelo lepo odvijala. Imela so tudi takrat dost visoko prioriteto in so tudi štartala med tistimi prvimi, kar je bilo mogoče tudi en plus. No, vmes je bila tudi mreko en izlet, ki je moram reči, spet bil ena pozitivna zadeva. Takrat smo se konec koncev tam na licu mesta spoznali s takratnimi vrhunskimi vozniki, kot je bil Colin McRae, Liati, Burns, in smo ostali v stikih potem še naprej. Sama dirka na koncu, je bil rezultat ok, ni bil pa tak, kot bi lahko bil. A ne? Dej, tiče je pustimo, neki posnetki še zmeri danes obstojajo, kar mrz, kdaj se še pojavijo, pa vidiš, da smo se nekako kar dobro pelali. Imate od letošnjega nastopa tudi kakšne rezultatske pričakovanja, vemo, da konkurenca bo strašanska. Ne, moram reči, da tudi približno ne razmišljamo o kakršnemkoli rezultatu. Sigurno je prvi cilj sploh dirko štartati. Zdaj na štartni list še ne vem točno, kaj bo, kako bo. Za mene bo, avto neznanka. Prvič bom mislil, da šele čez nekaj dni si do njega, da zadevo malo probamo. Sigurno je prvi in osnovni cilj, celo dirko prepeljati, odpeljati, priditi do konca. Zdaj, kaj bo pa z rezultatom, pa tudi približno ne znam napovedati. Rekli ste novo vozilo in v svoji karieri ste zamenjali kar precej dirkalnikov. Na katerega vas veže najlepši spomini? No, lahko rečem, da mi je bil najbolj ostal v spominu tist moj prvi stik s tovarniškim avtomobilom. Takrat sem šel Volkswagen v Hannover na izobraževanje pred prevzemom avtomobila. In ko je bil, dohor sem bil približno 14 dni in potem me je eden od mehanikov rekel, sit, riva v Kulfaber, ki se zapele, da šel do kak spol zgleda. In moram reči, da je bila stvar takrat za mene zelo presenečenje napram tistim avtomobilom, ki sem jih prevozil. No in potem vsi avtomobili naprej so bili samo še nadgrajevanje. Tako da lahko rečem, tisti rally golf je bil tista talip spomin, ki je ostal. Potem je bil pa recimo še golf 4, kit kar je bil tak res lep, ta pravo avto. Sicer ni oddelal to, kar smo si želeli, ampak spomini so ostali pa lep. Ne samo različne avtomobile, imeli ste tudi kar nekaj različnih sovoznikov. V začetku je bil to Miran Kacin, kasneje njegov brat Igor Kacin in potem se je na sovoznikovem mestu zamenjalo še kar nekaj sovoznikov in sovoznic. No, zadnja leta je dokaj stalni sovoznik Matej Čar, ki pa prav tako bo obeleževal na obletnico zdaj na dirki na Hrvaškem. Ja, drži. Matej ima tudi 20-letnico, tako kot jaz 30. Lahko rečem, da ima tudi on 30. obletnico, sigurno, ki je začel dirke spremljati, ali pa še kakšno leto več, ki se ga spomnim, ki je bil kot majhen fant ob cesti in navijal. Se je težko prilagoditi na novega sovoznika ali vam to ne predstavlja težav? Sovozniki, ki sem jih imel do zdaj, moram reči, da smo se kar hitro vklopili. Z nekaterimi pač stvar ni mogla deli teč zaradi raznih osebnih razlogov, tako da lahko tukaj bi spostavil vse idrijske, ki so najdeli staž pri meni oddelali, tako da mislim, da bomo tudi zdaj kar še nadaljevali.
Sicer pa ste bili med zelo zaslužnimi, da je tudi Idrija dobila svoj samostojni reli v začetku tega tisočletja. Vas še kaj vleče v organizacijske vode? Ne, lahko rečem, da takrat tista leta smo se vsi trudili nekako pomagati, da bo reli obstal, ker so bili taki tranzicijski časi, da tako rečem. No, takrat so z Miranom nekako prevzela tisto organizacijo, ali pa nekako ne rečem, da smo pustili preživeti Rally Saturnus skupaj z pač takratnimi bivšimi organizatorji in sponzori. No, pol je pa pač ta rally prerastu v Rally Idrijo, na kar sem jaz tudi pač zaradi svojih obveznosti zadevom rekel prepustil ostalim fantom, ki zadevo še dan spela naprej. Ampak nastopi pred domačim občinstvom pa vam niso šli vedno po načrtih. Ja, mogoče si zmeri kaj več, preveč pričakoval, a ne, poskusil čim več narediti, kar se daj tudi pač ni šlo, a ne. Ampak nekako smo zmeri z tega kaj dobra potehnil ven. Omenili ste, da v pokoj dirkaške vas še ne vleče, da si želite še kar nekaj časa nastopati. Imate tudi kakšne bolj natančne želje vezane na nadaljnje udejstovanje? Ja, danes je zelo težko reči, kaj bomo v življenju še izpeljali. Sigurno je nekaj, rekel, dirk, ki bi jih še rad odpeljal. Tukaj je, rekel, par dirk za svetovno prvenstvo, ki se tudi počas vračajo. En tak, recimo, Rally Akropolis ali pa Rally Safari, ki sta nekak želja. Sigurno bi se rad tudi kdaj odpeljal, rekel, na sever, v tiste mrzle kraje ali pa, rekla, na sneh pa na led. Ena taka, rekel, bel huda zadeva, ki si jo pa tudi čez miri želim, je pa dober odpeljati enkrat tudi Paris Dakar dirko. In prav na Rally Paris Dakar ste tudi že šli, sicer v vlogi mehanika, mogoče prav s tem namenom, da bi spoznali, kako to poteka? Ja, sigurno je bil to eden od namenov, da malo spoznaš zadevo, da malo vidiš, kako se stvari odvijajo, da se pol znaš tudi počas pripraviti na kaj tazga. Časi žal niso lih prav primerni v tem trenutku za razmišljanje, da bi v kratkem kaj tazga uspelo, ampak, kot sem rekel, mogoče v naslednjih 25 letih bo paratelo. Darko Peljhan, najlepša hvala za obisk v našem studiju in za današnji pogovor. Za željo, da bi vaša dirkaška pot res trajala še mnogo let in pa, da bi vas gledalci lahko spremljali ne samo na Hrvaškem, pa tudi na ostalih dirkah. Ja, hvala tudi tebi. Moram reči, da tudi prispevki tebe, vseh ostalih idrijskih, bom rekel, novinarjev ali pa, bom rekel, udeležencev relijev, dirk in vsega skupaj, kar pač spada zraven, so zmeri bili zelo pohvalni, tako da upam, da se bo vse skupaj nadaljevalo naprej, mogoče razvijalo še bolj v pozitivno smer, tako da upam, da bo, bom rekel, teh dirk nastopil in vsega skupaj še veliko. Hvala. Tem željem se pridružujem tudi sam. Vam, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in vabljeni k ogledu naslednjih prispevkov studija Idrijskih novic.